Ja, lep pozdrav še iz moje strani. Danes se bomo pogovarjali o okoljskem aktivizmu. Z mano sta dve kolegici, na kateri lahko rečem, da sta obe dve ekspertki za to vprašanje. Najprej seveda kolegica Lučka Kajfež-Bogataj, ki ni treba posebej predstavljati, in tudi druga Žana Radivo, ena od aktivnih članic Gibanja Mladi za podnebno pravičnost. Običajno začenjamo z filmom, pa me zanima pravzaprav, ima kdo kakšno prvo pobudo, kaj, na kakšen način vas je film nagovoril, kaj je zdaj tisto, kar bi posebej izpostavili pri tej zgodbi. Mogoče za pomoč, za začetek režiser Erlikson je o tem filmu povedal tako, da je to junaška pripoved, umeščena v današnji svet preteče nevarnosti, junaška pripovedka, posneta kot pustolovščina, resna pravljica, povedana z nasmehom. Pravi, namenoma je ustvaril neko fikcijo, pravlično zgodbo, ampak vsaka pravljica je vedno nosilka nekih pomenov. Pa me zanima pravzaprav, kaj se vam je obeslo v spomin, v zavest v zvezi s to zgodbo? Malo je še Don Kihotov, veliko je pa takih, ki potiham, mislim, z vsem spoštovanjem do tistih, ki so tudi glasni, ampak nekako eno tako Don Kihotstvo v sodobnem času je še zmeri prisotno. Super. Ja, Don Kihot je prvi lik prvega evropskega romana. Ne? To ni nepomembno izpostaviti. Se pravi, da gre za neko dokaj arhetipsko figuro, brez katere pravzaprav utopije ne morejo obstajati. Tudi današnje ne. Še kakšna ideja? Tule je Barbara. Ja, mogoče, ker so bili te glasbenike, ne? Uh-huh. Je samo ona videla in ostali ne. Ne? Zdaj, to se lahko predstavljamo, da lahko pomeni, da je ona imela neko vizijo, ki drugi nimajo. Ne? In je nekaj videla, kar drugi niso in je na podlagi tega pol udejanjala svoje vizije, ki jih je samo ona videla. Ne? Super. Še kakšna ideja mogoče? Meni so pomalo asocirali te glasbeniki na tiste zborovske pesmi, ki jih so v grški tragediji vedno med samimi dejanji. Ne? In ki so samo na začetku imele pač neko nalogo, zgolj da zabavajo. Ne? V resnici pravzaprav pa saj od Sofokleja naprej so zborovske pesmi in besedila zborovskih pesmi so pravzaprav neka razlaga na nek način pomena zgodbe. Ne? Zdaj, tu se režiser ni odločil za neke velike razlage, zato verjetno je uporabil glasbo kot tist abstrakten jezik, ki pa pravzaprav tudi veliko pove. Še kakšna ideja? Ja? Dobar dan. Jaz sem učitelj, Marko Špolat, sem pa tudi aktivist. Zdaj, ker sem jaz iz izkušenj in iz tega filma razbral ali pa odnesel, je to, da bi moral ta film se pojaviti na ravno pri mladih, a ne? Ker to, ta pravljica je mogoča. A ne? To ni samo pravljica tlej. Mogoče, predvsem pa ni pravljica, a ne? Tako, kak hočejo predstaviti nekateri podnebne spremembe. Je pa zanimivo, da tak odziv PR-a in tak odziv je dejansko odziv jih PR služb in zdaj vseeno gre za vlado, ali gre za velike korporacije, ali gre za to za Macerla, z Lafargem, ali gre za Salonit Anhovo, ali gre za kjerokoli firmo. V bistvu kapital vodi bitko, a ne? In na koncu pristanemo pri gverili. To bi morali vedeti, po moje tudi otroci, da je suma sumarum
verila tista, ki pomika, pa prisiljuje žal v današnjem svetu tudi recimo, da razmišljajo, začenejo drugače. In pravljica je mogoča, ne? Tudi happy end je mogoča. Ja, če se tam spomnite, so neki prizori, ko se zastavljajo vprašanja, kdo je pravzaprav v tej zgodbi terorist. Ali je to ta Hale, bojevnica, ali je to sistem, ki pravzaprav uničuje zemljo. Imamo kakšno idejo, še mogoče na samo filmsko zgodbo? Nekar? Mislim, čist na kratko. Zdi se mi, da film tudi tako hoče povedati, en človek, en korak, eden po eden. A ne? Z malimi stvarmi se začne. Ko smo pelali otroke na podnebni štrajk, so rekli, kaj pa bomo mi zdaj sploh lahko tle dosegli. Pa sem jim isto povedala, en človek, en korak, dva človeka, trije koraki in tako naprej. Mislim, da je tudi tako nekak na ta način so hoteli povedati. A ne? Še kažna asociacija? Jaz sem lik sosed, Peter. Film ima zelo konkretno ozadje, namreč Islandija je zapadla v recesijo, ker se je par lokalnih magnatov zapufalo na svetovnih borzah. In potem, ko so padli v primež teh bančnih, bomo rekli, luken, so finančniki tirali od Islandcev, da v nacionalnih parkih začnejo graditi te hidrocentrale in topilnice aluminija in ne vem še kaj. Tako da tale zadeva zgleda kot neka pravljica, kot nek ideal, ampak mislim, da je odraz tiske mrz katerega Islanca, ki je videl, kako mu zaradi en par pohlepnežu propada tisto, kar mu je v duši sveto. Toliko, hvala. Mogoče še vedno prvo tis na samo zgodbo. Ne, meni je... Z vsem tem ste mi že vse istočnice pobrali, da me ste zmeren tako pridni, kaj da razmišljate. Ne vem, meni je pa že prvič, ko sem ga videla, prva stvar, zdaj, zakaj ta gospa to počne? Ma štandard, ma službo, način je manjka, ne, verjeten, kaj to se včasih ne, pre aktivizmu tudi vprašaš, ne, kaj je gonilo. Človek si ne more pomagati, ne? To je tisto, kar se mi zdi, da je tudi ta film sporoča. Če to čutiš, če dojamaš, potem se nič ne sprašuješ, ne? Ali služba, varnost, otroci, karkoli. Ne? To je, namreč, aktivizem potem ima tudi svojo ceno. Ne? To tudi je, mislim, sporočilo filma. Ne moreš, da ne bi, ampak veš pa, da boš v eni ali taki obliki ceno plačal, tako da in to se mi zdi, da bi morali pravzaprav se vsi skupaj boriti, da to ne bi bilo tako. Ne? Da pravzaprav kdor je aktivist bi bil zaščiten s takim nevidnim plaščom ljudskega, če hočete volje. Ne pa, da potem se ga obravnava recimo na konc terorista, kriminalca. Ne? Ne, take stvari se so meni podile po glavi. Ti, Žana, mogoče? Jaz sem opazila podobne stvari, ki ste jih že omenili, pa podobne stvari, ki jih je Lučka že omenila. Definitivno pa sem najprej pomislila po prvem ogledu filma, da nenormalno občudujem njeno vztrajnost, ker obstaja kupica momentov v tem filmu, ki bi se lahko odločila, da bo odnehala zaradi milijon razlogov, ker pa se ni več počutila varno, ker je dobila punčko v posvojitev, pa vseeno vztraja. In to se mi zdi, da je vrednota, ki bi jo mogli imeti vsi, ne samo aktivisti, ampak splošno. Ja, nekak, meni se je kot osrednja tema filma, ko sem ga prvič videl, pač zazdela ravno to vprašanje pravičnosti, okoljske pravičnosti, podnebne pravičnosti. Tu se mi zdi, da se na nek način lomijo vsi koncepti, tudi vse ideologije, ki se v filmu pojavljajo. Ker ne moramo mimo tega, da pravzaprav smo soočeni na eni strani z ideologijo sistema, ne, ki pač označuje neka
gverilska dejanja kot terorizem, kot, kot krivico, ki se dela Islancem in ekonomiji in tako dalje. Na drugi strani seveda imamo druge ideologije, ki opozarjajo pravzaprav, da je glavni terorist na planetu danes človek, če pravzaprav deluje iz nekega kapitalističnega pohlepa. Pa bi mogoče poskušali malo bolj pravzaprav pojasniti, kaj sploh pomeni ta, rečemo temu, okoljska in še posebej podnebna pravičnost. Kako jo vidve razumeta iz vajne perspektive? Ja, moja perspektiva je zelo tehnična, pač glede na to, da izhajam iz take stroke. In seveda, če je glavno gonilo podnebnih sprememb zviševanje koncentracije ogljikovega dioksida oziroma kurjenje fosilnih goriv, seveda, kar je pa sprememba zemljišč, tudi ta del ni nezamrljiv, sve to se da zelo, zelo dobro slediti nazaj v preteklost. Ne? Že Angleži, ko so prvi začeli kurt premog, so to zapisovali. Tako da danes pravzaprav za zadnjih 150 natančno vemo, kdo je koliko skuril. Ne? Potem je bilo zelo podobno tudi pri nafti. To se pravi, če zelo tehnično gledamo in glede na to, da je bil, da je problem kumulativen, ne? To pomeni, da se ni začel včeraj, sta samo še dva vidika potem odprta. Ali gledamo države kot celote, gledamo pa pravzaprav človeka kot tist primaren faktor. Ne, sem vedno zagovarjala enakost med ljudmi, to se pravi gledanje na človeka. In če zdaj gledamo na ta način, ne, potem je zgodovinska krivda še vedno na strani nas. Ne, to se pravi severa ali pa zahoda, kakorkoli gledamo. Ali pa zelo konkretno, Angližev, Nemcev, Američanov. Ne, nedvomno. Oni so gledano na prebivalca največ škode naredili in si seveda ob tem zagotovili današnjo stopnjo gospodarskega razvoja. Ne? Pravzaprav Angleži so osvojili svet, zato ker so se ta prvi spomenili kurt premog pa sprožili industrializacijo. Nemci so osvojili še danes so svojo ekonomijo, ne? Vse držijo v rokah. Tudi slovenski trg. Če Nemcem ne gre, potem moramo mi že tako izpanicirati. Tako da ja, niso krivi Kitajci, niso krivi Afričani in tako naprej. Tako da to gledanje je zelo tehnično. Ne? Seveda, in seveda ni pravično, da po tej logiki, da ne vem, kažemo s prstom na Kitajsko ali pa kažemo s prstom na tiste, ki pa danes imajo take emisije. Zapravim, to je tehnični vidik, ne? Ki pa seveda, če pa vzamemo kakršnega koli drugega, ne, bi pa lahko začeli pravzaprav štetje tudi od takrat, ko je postalo znanosti jasno, zakaj gre. Ne. Če recimo Angleže lahko upravičimo, da v 1750 res niso računali na podnebne spremembe. Seveda, če pa ta čas postavimo recimo v čas konference v Riju, recimo 1992, ko pa ni bilo več nobenega izgovora, da problema ne poznamo, je pa lahko drugačno tudi gledanje. Ne? Na zadnje, kar počne Kitajska danes, ob zavedanju, kaj počne, tudi ni čisto nedolžno. Ne? Tako da tehnični vidik je že dosti zapleten. No, če pa zdaj sociološkega, ne? Medgeneracijska nepravičnost, nepravičnost razviti, nerazviti, se pa še dosti bolj zapleten. Čeprav od tem razmišljajo se skrivata pravzaprav dva vidika. Ne? En je ta tehnični, drugi je pa vendarle tudi vidik tega na nek način politike, ne? Ki se v nekem trenutku pravzaprav evidentnega strokovnega zavedanja, kaj se dogaja, ne? Ukvarja z neko PR ideologijo, ne? Da bi prikrila pravzaprav neka ključna pravzaprav potrjena znanstvena spoznanja in še naprej vodila neko politiko, ki ne upošteva teh dejstev. Tega to zame presega ta tehnični vidik. Ne. Se pravi, po letu 92 zelo lepo vidimo, kam smo šli, ne, pa na mislim samo Kitajske. Zanimivo, ne, recimo tudi v Sloveniji nismo stališča blaženja, kam danes prišli daleč. Ne. Pravzaprav imamo še vedno iste probleme kot leta 92, promet nam narašča, energijska učinkovitost šepa in tako naprej, ne, nismo daleč prišli, ampak vedno se mi zdi tudi tako nefer. To je bila namreč prva
prezentacije Slovenije kot neodvisne države. Ne? Ravno v Riju smo prvič, tako rečem, razvili slovensko zastavo. To bi mogoče te zaveze lahko malo bolj spoštovali, pa jih nismo. In seveda to ni pravično. Ne? Zdaj smo zamenjali od začetka osamosvojitve ne vem koliko vlad, ne? Veliko. Pa ne glede na to, kdo je vodil, je bil izplen zelo, zelo nikakršen. Ja, dobili smo pa okoljske teroriste, ne? Ja. Žale, še ti mogoče? Tako da razumem, samo ja. Če to, no, razumem mlade, da jim je dovolj. Ne? Mislim, lahko bi bilo že kakšnim mladim prej, ampak tej generaciji pa nima druge izbire, pravzaprav. No, na te točki sem že vse povedala. Mi smo to podnebno pravičnost vedno poenostavljali na način, da je v bistvu to pravica vsakega posameznika, da živi neko dostojno življenje na varnem in ohranjenem planetu. In pri tem bom tudi ostala. Dodala pa bom sam še, da mislim, ta medgeneracijska pravičnost zdaj ni fair, meni se ne zdi fair. Jaz bi tudi rada živela do ne vem katerega leta na tem planetu, pa dejansko ne vem, če se bo to zgodilo. In cela naša generacija, generacije za nami, tudi ene pred nami, se pač sprašujejo isto stvar. Ja. Mag do še kaj za dodati? To, da smo skrb za okolje začeli povezovati s konceptom pravičnosti, se mi zdi pravzaprav en zelo dober signal. Ne. Jaz iz moje mladosti in otroštva se ne spomnim pravzaprav tega besednjaka. Ja, učili smo se o okolju, učili smo se o nekih vrednotah, ampak pravzaprav ta moment pravzaprav iskanja pravičnosti, recimo medgeneracijske, pravične politike, pravične razdelitve dobrin in tako dalje, pravzaprav to se na nek način temu tehničnemu vidiku ni dodajalo. Ne? In se mi zdi, da to je pravzaprav ena dost pomemben korak naprej. Tudi recimo aktivisti, okoljski aktivisti danes, tudi ko iščejo rešitve, mogoče včasih za koga radikalne, ne? Razmišljajo pravzaprav v kontekstu pravičnih akcij. Kako ob teh rešitvah, ki bodo verjetno za nas pomenile, mar se kdaj mali stopiti iz cone udobja, spremeniti način življenja, trošiti manj, kot smo do zdaj, ne? Se vedno zastavlja vprašanje pravzaprav, kaj narediti s tistimi, ki bodo, katerih cena, ki jo bodo ta hip morali plačati za spremembo pravzaprav načina bivanja bo največja. Konc koncev, če se odločimo za zapiranje nekih energijsko potrošnih tovarn in tako dalje, pomeni to toliko pa toliko ljudi, ki bodo na cesti, ki bodo tisti trenutek pravzaprav ob službo, ki se opravljali. Ne? In pravično je razmišljati, kaj se ponuja njim. Ne? In tu se mi zdi pravzaprav neka primerjalna prednost teh novih gibanj, novega načina razmišljanja, ki pravzaprav dejansko vse te probleme naslavlja hkrati. Ne? Ne gre več samo za neko tisto črno-belo pravljico, ampak ta pravzaprav bajka, da tako rečem, je postala bistveno bolj večplastna, zapletena in tudi občutljiva na zelo različne kontekste, pravzaprav situacije, o kateri govorimo. Ja, zdaj sem se na nek način že dotaknil še ene dimenzije, ki se mi zdi pravzaprav z vidika razmišljanja o okoljskem aktivizmu ključna. Ne. Tu sem si prepisal eno izjavo, ki se mi zdi, da bi si jo bilo dobro zapomniti, pa pravzaprav si jo vedno znova kot mantro ponavljati v glavi. Ne. Kenneth Boulding je izjavil, da bi verjeli v neomejeno rast na končnem planetu, moraš biti bodi si norec, bodi si ekonomist. Ko govorimo o pravičnem bivanju na planetu, je verjetno tudi neka, rečemo temu, vzdržnost pri potrošnji ključna kategorija tistega, kar bi morali spremeniti. Kako to komentirate? Ja,
Seveda, problem pravičnosti in podnebnih sprememb jaz vedno rečemo, da je zelo kompleksen, ampak ravno zato, ne, ker jaz mislim, da se ga ne da rešiti parcialno. Ne. Mi zdaj le mogoče, ko gledamo politično retoriko, ne, podnebne spremembe, ne, aha, nove tehnologije, ne, ne vem, namesto tega avto, električen avto. Namesto, da bomo imeli Šoštanj, bomo recimo zgradili drug blok Krškega. Ne. Skratka, vse rešitve se iščejo v nespremenjenem gospodarskem modelu, samo zamenjamo, ne, tehnologijo, ampak to enostavno ne gre. Ne. To se pravi, če ta problem želimo rešiti, moramo zamenjati mnogo več. Ne. To se pravi, zdaj ja temu rečemo ekonomski model rasti z nekim modelom odrasti ali pa mogoče eni se predstavljajo krožno gospodarstvo, da bo upravilo to. To so zelo, zelo dramatične spremembe v samem lastništvu kapitala, v distribuciji kapitala. Zato seveda vsa podnebna gibanja pred tem, ne, recimo pred mladimi, so dobila takoj oznako rdečih gibanj. Ne. Mi smo bili vedno lubenice, zunaj zeleni, znotraj rdeče in potem, če si prihajajo iz Slovenije, si bil pa še komuniziran, bivši. Ne. Skratka, zelo hiter, ampak roko na srce, ne, kapitalističen sistem, kot ga poznamo danes, je del problema. In če bomo še toliko se mi odpovedovali, pa ne vem, imeli kaj s tem, polovico manjše potrebe in tako naprej. Dokler bo ta sistem pa isto počel recimo v Afriki, na Kitajskem in tako naprej, ne bomo prišli nikamor. Ne. Zdaj, tist problem, ki ga jaz vidim, pa se spet gledam zelo tehnično, je pa, da nadomestnega modela pa ni. Ne. Jaz ne poznam ekonomista, ki bi predstavil popolni model, češ zdaj je narobe, zdaj bomo delali pa takole. Ne. Recimo, en sam tak model sem videla, ki je bil podprt s številkami in seveda, ki je ohranjal socialo, ki je ohranjal socialne transfere in denar črpal iz črtanja rimskega prava. Ne. To se pravi, dediščine, ki so zdaj le lahko milijardne, je ta sistem omejil, ne vem, če ima oče milijardo, ok, 100 milijonov damo še vedno sinu, kar je pa preveč, je pa preveč in s tem se nahrani sistem. Ne. Si predstavljate danes, da pade rimsko pravo in da dediščina ni več tisto, kar si otroci kar dobijo. Ne. Imamo kaj rumene jopiče, to bi bilo kaj več kot drugega na cesti. To je bil edin sistem, ki je pokazal, kje dobimo zdaj denar, ki ga zdaj dobimo. Ne. Drugega modela jaz ne poznam. Ne. Krožna ekonomija, to, kar vam bojo prodajali za časa našega predsedovanja, so že nastavili tako, je zgodba papirnega tigra, ne, pri čemer pozabljamo, da je osnova krožnega gospodarstva ne reciklaža, ampak delitvena ekonomija. To se pravi, da si ne delimo sicer zobne ščetke pa žene, ne, vse ostalo pa, ne, materialna, bi rekel, produkcija s tem pade na minimum. A bomo res, recimo, Slovenci delili avto, ne, ali pa bomo delili hiše, kosilnice na naši ulici, da si še rolbe ne bi delili, ker noben ne zaupa sosedu, da jo ne bo pokvaril, ne. Veste, mi niti zaupanja nimamo na tej ravni, da bi karkoli delili. Kar razmislite, vsi ste v neki ulici, vsi ste v neki hiši, kjer jih je lahko več. Ste pripravljen deliti in mu zaupati, da bo prišel avto nazaj, ko ga te pa vi rabili, točen tak, ki ste mu ga pa dali, ali pa jih dali, ne. Ni modela, ni še alternative, zato se mi zdi, da je to gibanje pravzaprav zelo pomembno, da mora iskati tudi te rešitve. Ne samo, da zapremo tiš. Ok, super bi bilo, ampak kaj pa potem, ne? Ker v dveh, treh letih pa spet ne moramo, bomo uvažali elektriko potem, ne vem, iz Nemčije, recimo, ki bo pa z Poljske dobivala spet na premog. Pa imamo isti tež, samo 300 km bolj severno, ne? Ali pa tako, kot se Avstrijci sprenevedajo jedrske energije, ne. Ampak jih nič ne moti, da polovico elektrike uvožijo iz slovaške nuklearke, ne. Zdaj, to so ne barvanje na zeleno, to je dobesedno farbanje, ne, na zeleno. Ta problem jaz vidim, ne, apsolutno imamo, ampak danes sem bila že na nam po svetu, kjer je nekdo upeval, kako smo super rešili problem SO2-ja, ne, in kislega dežja. Ja, ker smo imeli tehnološko rešitev, ki je delovala. Zakaj smo rešili ozonsko plast? Zato, ker so kemiki pogruntali drugo kemikalijo. Ne, uno so dali preč in dali drugo in industrija je tekla naprej.
Mi pa za fosilna goriva ta hip nimamo nadomestka in za naš ekonomski sistem tudi ne prave ideje, kako naprej. Ne. Vsaj po mojem vedanju. Ne. In o tem bi mogli razmišljati. Ker radikalne spremembe bojo imele radikalne odzive. To, kar je bilo v Franciji, pa so samo dizel podražili, a veste, ampak ljudje niso razumeli, zakaj. Ne. Je pravzaprav ena taka močna država bila skoraj na kolenih, ne, pa so potem vsi malo popustili pa prišli nikam. No, zdaj, mogoče preveč istočnic naenkrat. Ja, mogoče jaz bi imel eno majhno pripombo. Jaz lahko recimo zbiram politika, recimo, če mi je Rjavc všeč, ga obkrožim, če mi je Unija všeč, obkrožim tega, ne moram pa zbirati ekološke politike. Tista pa povsod enaka. Ko se je šlo za hidrocentrale, da ali ne, je bila sredinska, levosredinska in desnosredinska in sredinsko-centralna, vse so bile za. Halo? No in potem jaz gledam tiste članke in ugotovim, da iz ekološkega tolarja bojo gradili hidrocentrale, ki so kao ekološko upravičene. Vemo pa, da proizvajajo metan in da se v marsičem presneto bolj toplogredne od naših avtomobilčkov, ki kurijo bencin. Se pravi, tisti denar, ki je bil namenjen, da začnemo varčevati energijo, toplotno izolirati stavbe, hraniti to energijo, je šel v kaj? V nove ekološke dizastre. In samo čaka na knof, katera od opcij bo dobila pravico graditi, ampak obe sta se izglasovali hidrocentrale za, zdaj pa samo spopad, ali bo to levo ali desno gonilo tisto, ki bo dobilo monopol nad to gradnjo. Tako da to je prva zadeva. Se pravi, denar je, tehnologije so, ampak razporeditev, kot ste rekla, je pa katastrofalna. Namen. Druga zadeva. A lahko pri teh avtomobilskih gigantih rečem, gledajte, že 30 let imate tehnologijo 2,5 litra porabe na 100 km. Ne morem. Izgradijo mi tono in pol težko avto, ki ponuca 8, toliko, kolikor je 30 let nazaj rabo avto. Kaj sem razumel? Nič. Jaz lahko zbiram tega, onga, tretjega politika, ne moram pa zbirati, kaj mi bo avtomobilska industrija ponudila. Stisne me ob zid in reče, poslušaj, tukaj imaš avto, ki nuca toliko, ki ima toliko elektronike, toliko tega, toliko onga in bo toliko potrošen, kolikor bomo mi ukazali. Se pravi, volim nič. Ne moram voliti. Ekološko ne moram voliti. Toliko, hvala. Ja, zdaj, to je mal črna perspektiva, ne? Ker konc koncev, če jaz sem mal pogledal tudi, kako se znotraj gibanja mladi za podnebno pravičnost nekako odzivajo na te lokalno-globalne probleme, ne? In na nek način pravzaprav neka dvojnost akcijskega delovanja je začrtana. Ne? Eno je pač to delovanje na sistemskem nivoju, ker je kolega iz publike najbrž kar dosti realistično upozoril, da mnogokrat pravzaprav tudi z klasično politiko, rečemo temu, kaj so demokratičnih volitev in tako dalje, ne najdemo neke pametne rešitve. Ne. Druga utež pa je seveda, koliko sam kot posameznik z svojim življenjskim slogom pravzaprav omejujem pač neko porabo in tudi onesnaževanje okolja na minimum. Mogoče še ti kaj v zvezi s tem poveš? Mislim, v gibanju vseh svojih zahtevah, vseh izjavah zagovarjamo sistemske spremembe in stojimo za tem. Pač posameznik ne bo mogel spremeniti sveta. Je pa na posamezniku, da se začne zavedati, kaj se dogaja, da, ne vem, se vključi v gibanja, da gre na ulice, da se izobražuje, in da se začne zavedati, da spremembe bomo doživeli v vsakmu primeru. Lahko jih doživimo zdaj, pa počasi, oziroma bi jih lahko začeli že pred nekaj časa, pa bi bile še bolj oblažene, ali pa čakamo do konca in ne stopimo iz te cone obdobja in še naprej kurimo vse, kar se lahko zakuri in delamo vse, kar se lahko dela in bomo na konc dejansko propadli, bo planet, kot ga poznamo, zdaj propadl. In takrat bodo spremembe mnogo bolj radikalne in dosti bolj grozne posledice, ki si jih zdaj sploh ne predstavljamo, pa ne bo več rešitve. Mm-hmm.
No, dajmo odpreč eno perspektivo, ki je tukaj sicer v filmu, filmu ni pokrita, ampak na nek način jo moramo mi pokriti. Kako naj se v taki situaciji odzove šola? Kaj naj bi bila zdaj pravzaprav neka legitimna, strokovno utemeljena pravzaprav naloga šole, da pravzaprav podpre neke spremembe, ki bodo izboljšale položaj na področju tega, čemu smo rekli, podnebne pravičnosti. Ja? Zelo dobra istočnica, gospod Kroflič. Tisto, ne, kar ste prej povedali, terorist, sej, imamo pri nas politike, ki so označevali nas tako, ekoteroristi. In ampak najbolj zanimiva je reakcija nas, ki te politike, recimo, tako kot je gospod rekel, volimo, ali pa ki jih moramo prenašati, ali pa ki živimo, kaj je bila reakcija? Nikakršna. Enako je bilo s podnebnimi spremembami, celo med aktivisti je bilo manjšinsko mnenje tudi, a ne? Da gre za ekološko, torej za polucijo možganov, mladoletnikov. Celo ministrstvo za šolstvo, kar ste dobro ugotovili, je to prepustili šole, šole so pa pragmatično celo pri nas, ko so moji dijaki šli na, na protest, odredilo, ne, da gre za neupravičeno uro. In jaz sem bil neizmerno ponosen, ko je moj dijak rekel za eno televizijo, ali kaj za Siol, ponosni smo na te neupravičene ure. To je tisto dogajanje, sam tole bi še povedal, ne? To je tisto, kar je dokaz, da ne drži, da, da ste zmanipulirani. Ves mogoče lahko mlade, dobro poznam, ne? In lahko so zasvojeni z računalnikom, lahko jih potegne mobitel, kaj sve, Facebook, karkoli. Ne more jih pa več človek, ne verjamejo. In zato sem ponosen na, nas, na vas. Ne? Mi smo zadevo zafučkali, naša generacija. Vi jo boste pa mogoče, če vas bomo podprli, učtrikali. Ker problem je težak, ni samo CO2. Ne? Vemo, metan, sibirski, je mnogo težja zadeva, kot pa recimo tisto, kar opisujejo mediji in tako naprej. Zakaj te informacije ne pridejo, pa mogoče samo še tole, bom pa zaključil. Mislim, da gre, da se bomo mogli mi sami sebi nehati zdeti ekoteroristi. Ker kaj, zakaj gre, a ne? To je pa moj, moj odgovor mogoče na tist, ki s tem živim. Gre za to, da če sprejmemo to filozofijo, da je treba nekaj spremeniti, treba sprejeti dejstvo, da ne moramo več tako živeti udobno, kot smo živeli. A ne? To ni tisto, da jaz zdaj ločujem odpadke in sem naredil tako prav Žižek. To je začetek. Ampak vse drugo, kar gospa Kajfež Bogataj tudi stalno poudarja, velike spremembe se pa začnejo tudi pri nas. A ne? In to, kar delate vi. Dokaz za to, da delate dober, je vzel, je odziv družbe pa politiko, politike. Ali pa Greta, se je vsem. Moji dijaki, ki so šli v Ljubljano, niso vedeli za Greto. So pa vedeli, da delamo narobe zadeve. Da ne pelemo ta voz v ta pravo smer. Dobro, bom malo izzval, kako naj se šola odzove na proteste v času pouka. Bom eno, še eno tako izjavo prebral, ki mi je bila simpatična. Na vprašanje, zakaj mladi ne organizirajo štrajka na mesto na šolski dan v soboto, je en teoretik rekel, potem to ne bi bil štrajk. Pa bom nadalje izval. Če bi lagodno rekel, bomo pa za tako plemenite štrajke upravičili ure, ali je to potem še štrajk? Ni. To, kar mi delamo na nek način, je upor proti sistemu in šola je del tega sistema, hočeš, nočeš. In neupravičena ura,
tukaj ne pomaga, mislim, opravičena ura tukaj ne pomaga absolutno nič. Tudi če se zgodi ta neopravičena ura, se moramo zamisliti, če je neopravičena ura res najhujša stvar, kar se nam lahko zgodi. Moramo se vprašati, zakaj v petek ne gremo v šolo in smo pred parlamentom in zakaj smo vsake par mesecev tukaj v velikem številu pred parlamentom. In če lahko ena opravičena ura oziroma to, da ne manjkamo pri pouku, opraviči to, da se ne borimo za to, kar je prav. Ker mislim, da se velika večina ljudi zaveda, da delamo nekaj prav. Ja, kakšen bo odziv na to vprašanje recimo kakšnega ravnatelja? Je kakšen ravnatelj med vami, ki mora skrbeti za zakonitost delovanja šole kot državne institucije? Izziv. Bom kar ostala pri besedi izziv za razmišljanje. Jaz bi spodbudila otroke, da bi se tega udeležili. Ne vem, mogoče pa ta varianta, da se na šoli tak štrajk organizira, pa da je to ena ura, pa rečemo, to uro smo pa štrajkali, smo se učili o teh vsebinah, smo se o tem pogovarjali. Sej, tako kot ko štrajkajo učitelji, so prisotni na delovnem mestu, ne grejo vsi, nekateri štrajki so bili taki in so se pogovarjali o svojih pravicah. Ena možnost, recimo. Še kakšna druga ideja? Ne smemo biti naivni. Šola je institucija, za katero stoji država, za katero stoji jo določena pravila. Ne. In tako po meri pravzaprav nekih ideoloških kriterijev, kaj nam je v nekem trenutku pravzaprav všeč in blizu, ne, preprosto ne moramo kar tako odstopati od pravil. Ne. To moramo imeti dost jasno izdelana stališča. Mogoče moj komentar na štrajke. Mislim, da je celat hip izziv za učitelje, ravnatelje šole v vseh stopnjah, tudi moje, ne, na univerzi, ker učim. Štrajk je še najmanjši problem, ki ga imamo. Ne. Problem je, da se, vi ste lep izraz uporabljali, o tem smo se pogovarjali. Kdaj smo se pa o tem učili? Kje v obveznih kurikulumih je podnebne spremembe, metan, recimo. Kako ne moramo spraviti tistega, ki nam oblikuje, kaj bomo jih učili, ne, to se mi zdi en tak tudi velik poraz. No. Tudi jaz sem imela predmet, recimo, podnebne spremembe na Ljubljanski univerzi, so mi ga ukinali, ne, recimo, in ga imam lahko samo v Mariboru. Ne. To je edin razlog, da hodim v Maribor. Mislim, pa sem dopustila zaradi svoje lastne ležernosti, recimo. Te vsebine morajo priti in to je dosti bolj važno, kot a bojo imeli neopravičene ure. Ne. S tem, da hvala Bogu, podnebne spremembe so, učiti se v njih se da v vrtcu. Zakaj ugasnemo luč, kako zapremo vodo, to razumejo otroci po moje, ko dosežejo prvič pipo. Ne. To moramo imeti ne. In pa seveda, to je zdaj osnova. Druga stvar, ki je z podnebnimi spremembami zelo, zelo povezana, je koliko šola uči prepoznavati lažne novice. Ker predmet je zdaj tisti, kjer poveste otroku, da bo na internetu, Facebooku naletel na 500 zadetkov, od katerih morda bo polovica popolnoma lažnih. Ne. To se mi zdi recimo tudi tak izjemno pomemben. In tretji del, ki ga pa opažam, tudi ko hodam po svetu, mogoče v Sloveniji, zelo drastično, da šola pravzaprav ne uči naša v primerjavi s kakšnimi diskutirati, argumentirati. Namreč mladi, marsikje, ko jim porinjo mikrofon, se usuje iz njih in to dobri argumenti. Pri nas veliko krat vidim mlade ljudi, ki so, ne, jih je strah, ne vejo, pa niso neumni, deloče tega. Ne. Ker ta neaktivnost, ne zmožnost argumentacije v končni fazi vodi tudi v to, da mladi danes ne hodijo na volitve. Tudi tukaj je nekje mogla šola zgrešiti. A veste, da so doma. Jasno, da potem pri nas ne gre za to, kaj mi izvolimo. Naš problem je, kaj ne izvolimo. Ker samo 20% ali pa 30% na volitve pride. Zdaj, problem je drugje, ne? In to je nek paket, kjer jaz vidim šolo. Nas tega niso učeli, ker nas niso smeli. Takrat nisi smel govoriti.
Ne, danes je drugače, ampak še vedno šola nekak ne prepoznava duha časa, ki je pač drugačen in vem pa, da zaostajajo kurikulimu sigurno za tem. Ne. Tako da štrajk mogoče ni tako bistven. Tukaj moramo razčistiti vlogo šole. Ja, ja, jaz opažam tudi na preko spleta, zdaj tam so vse sorte informacij, ampak ja, šole imajo eko krožke, eko gibanja in tako naprej. Dejansko pa res ni to dovolj. Ne. Prva stvar je, treba implementirati v kurikulum, zadeve noter, ker ena stvar je že tudi, ko je matematika na kurikulumu, nekaj ali pa zgodovina, nekaj pomeni vedeti, nekaj pa pomeni to, kar veš čutiti. A ne? In kolskost je res zadeva, je treba čutiti, ker ma, šola je sistem in je v sistemu in marsi katera stvar, ki jo čutimo, ni v skladu s sistemom. In tukaj potem je treba najdeti spet pot, kako preslalomirati vse to, ker v šola, da ne bo ostajala v zadi, pa se bojimo, dajmo biti v koraku s časom, dajmo biti elektronsko opremljeni, dajmo biti računalniško pismeni. Tukaj v bistvu vse te stvari so si mečkan kontradiktorne. A ne? Zdaj, če hočeš, ne vem, ena stvar je res dejansko, treba je implementirati to noter, tako kot zdaj pravi, da bo državljanska vzgoja prišla nekak na kurikulum, bi mogla tudi tukaj noter še okoljska vzgoja pridati. Res pa zdaj nekaj govoriti, nekaj pa še čutiti in potem dejansko se aktivirati, ker da si v integriteti sam sabo marsi česa, kar v šoli oziroma se v sistemu dela, potem ne bi podpiral. Pa moramo, ker smo v sistemu. A ne? Še kdo kakšno hiter odziv? Ja, mislim, nujno bo treba politiko brcant v stran pri tem. Ne, da desničari trdijo, da podnebnih sprememb ni. A veste, jaz prihajam iz, pač, iz medvoške šole. Dost konzervativno okolje, a ne? Jaz ne vem, kje to ljudje slišijo, mogoče tudi, ne vem, v nedeljo pri maši, ampak zelo se zanikajo te podnebne spremembe strani politike in dokler bo tako, bomo tudi pač v šolah naleteli na eno vrsto odpora, ko se bomo o tem pogovarjali. A ne? Jaz se pogovarjam z njimi o tem par angleščini. Naš učitelj naravoslovja se o tem ne pogovarja z otroci, ker je iz druge politične opcije. A ne? To, lejte, politiko preč, to je prvi korak, ki ga moramo nujno narediti. Ja, ta korak je neuresničljiv. Ker šola ni v neki vati, v nekem vakumu, pravzaprav vse, kar lahko naredite, je, da tisto, kar se dogaja v javnosti, nenehno komentirate, da se o tem pogovarjate. Druge rešitve, kar se tega tiče, ni. Snemamo. Poskusila z mikrofonom. Veliko je, moram pohvaliti teh NGO-jev, teh organizacij, ki pa se ukvarjajo s temi problemi in izobražujejo učitelje, kot so Sloga, Humanitas in podobni. Tako da to se širi, ne, globalno učenje postaja pač naš vsakdanjik. Zdaj, fino bi bilo pa to implementirati sistemsko na državni ravni in da bi to postal ne mogoče samo predmet, ampak tudi pač kot del vseh. Sej v kurikulumih lepo piše, da je to že zdan danes del, ampak koliko se to dejansko izvaja, je drugi problem. Mogoče bi bil to samostojen predmet, bi se pač tudi učitelji malo več o teh stvarih z učenci pogovarjali. No. Je pa veliko izobraževanja na to temo tudi pač strani NGO-jev ponujenih. No. Ja, samo en hiter komentar. Ne. Če bi za vsak družbeni problem, ki ga naslavljamo, ne, v šoli zahtevali nov predmet, bi bili vi te prvi, ki bi se temu uprli, ker jih je že zdaj preveč. Ja, ne gre samo za ta problem, gre za malo več globalno učenje, ja, več, ja, ja, apelira. Ja, ja, razumem. Kar? Ja, jaz bi rada sam komentirala na to predmet, ne predmet. Jaz mislim, da so te vsebine na nek način, kako bi rekla, vrednostne. A ne? Torej, če damo nek predmet, recimo okoljsko vzgojo kot predmet, se tukaj soočimo pol tudi z ocenjevanjem, z pač delam nalog in tako naprej. In to vemo, da naši mladini pol na nek način
vržemo negativno konotacijo na tako stvar, se mi zdi, da je to veliko bolj pomembno, da se vsak predmet, ki je, da učitelje vzgajamo v to, da govorijo o teh stvarih pri vsakem predmetu, ker se to da. Ker enostavno, če, tako kot ste rekel, če damo čist vsako stvar kot predmet, kot v kurikulum sama, ne, da ga potem še ocenjujemo, mislim, da potem nismo nič naredili. Ja, še nekaj. Nekaj svobode lahko vnašamo pri samih učnih urah, kot ste omenili, vi lahko pri angleščini, pa so tudi še geografija in naravoslovje, še kaj bi se našlo, in pa seveda dnevi dejavnosti, ki jih lahko v celoti posvetimo temi, ki smo sami jo izbrali, in to je zagotovo tudi ekologija. Kje pa vidim mogoče pomankanje je naše znanje, ker če malo beremo časopise, malo to internet pogledamo, te globalne teme že vemo, poznamo, ampak malo bolj bosti smo pa pri lokalnih temah in v šoli bi morali začeti predvsem pri lokalnih temah, poznati te skrite stvari, recimo kolega, ki je z mano učitelj, kar precej ve in mi je danes kazal ene fotografije o Dravskem polju in lahko bi sam več v nadaljevanju povedal o tem, ampak o tem kot navaden človek bolj malo vem. In verjetno si predstavljam, da večina učiteljev take stvari, ki se dogajajo v Sloveniji, niti ne pozna tako dobro. Zato mora biti res nekdo, ki se za to zanima. Ogromno ur vloži v to, da razišče, zbere podatke. Tukaj imamo primanjkljaj v šolah. Ne vseh, ker so tudi učitelji aktivisti, kot vidimo. Ja, pa se bom vključila še jaz, jaz sem tudi učiteljica, ampak mene pa predvsem moti, kadar govorimo tako na široko. Šola pač je sistem, to je res. Učitelji smo del sistema in pač moramo upoštevati določena pravila in se pogovarjati o kurikulih, o predmetih, o ocenjevanju in tako naprej. Ampak mogoče bi pa začeli z obratne strani. Učitelj je človek. Koga bomo spustili v sistem, koga bomo spustili v šolo, kakšnega človeka bomo spustili v šolo. Meni se zdi to problem. Torej, kdo bo tisti, ki bo učitelj? Ne glede na to, kakšne predmete bo učil, mora biti po mojem v prvi vrsti človek. In v tem primeru, ko bo človek, bo pozabil na svojo politično usmerjenost, bo pozabil na svoje, kako bi rekla, želje in potrebe, ampak bo najprej vedel, da je učitelj in da je tam zato, da generacije usmerja v pravo smer, v življenje, ki bo okoljsko pravično. Predvsem v najširšem smislu, da bodo tudi oni postali ljudje, tako da bojo videli sočloveka, videli njegove potrebe in ga znali učiti v tej smeri. Jaz to v šoli pogrešam. Ker se mi zdi, da ko enkrat vstopiš v šole, imaš tako pomembno nalogo, da tudi tisto, kar znaš o svojem predmetu, nikakor ni dovolj. Ampak moraš zelo, zelo široko nastopati. In tukaj okoljska pravičnost, mislim, da je ena med prvimi stvarmi. Ja, mogoče mal presekel to demokratično debato. Pred časom je prišel v roke en članek, eni raziskavi v slovenskih osnovnih šolah. 1012 otrok so, 9 devetošolcev, so sprašvali po znanju z področja okoljske tematike in sicer, kaj je tukaj bilo, kisodež, globalno segrevanje, ozonska luknja pa smog. Ne, to so bile 4 teme. Raziskava je poskušala ugotoviti, koliko podatkov, objektivnih podatkov, o tem naši učenci vejo, ne, koliko razumejo, zakaj gre pri teh pojavih, ne, če znajo to tudi razložiti, se pravi, ne, in koliko so gotovi pravzaprav to, da znanje, ki so ga dobili, ne, da je to pravo. Ne. No, rezultati so bili kar dost porazni, tako,
tistih, ki, ki so imeli jasne, jasno znanje in tudi na nek način razumevanje o teh pojavih, je bilo v populaciji slabih 40% v 9. razredu osnovne šole. Za globalno segrevanje je ta številka katastrofalna, 5,1%. Ne? Zdaj, avtori te raziskave niso na dolgo in široko analizirali programov in tako dalje. Ne? Čeprav namik je bil seveda, da večino teh informacij, ne, ki jih je tudi ta raziskava na nek način preverjala, so informacije, ki so upisane v učne načrte in ki jih učenci verjetno slišijo. Ampak ni problem samo v tem, da mi dobimo pač neke ustrezno izbrane korpus nekih podatkov, informacij, ki so relevantne. Ne. Večji problem je pravzaprav, kaj s temi informacijami, mislim, kaj naredimo, da bi učenci, dijaki, študenti iz teh informacij sestavili pravzaprav eno smiselno konstrukcijo, konstrukcijo sveta, zavedanja sebe, odgovornosti in tako dalje. To je ključen problem. Ne? Če bi zdaj šli delati raziskavo, koliko je pravzaprav nekih informacij, ki jih morajo učenci, dijaki, študenti usvojiti v nekem obdobju, jaz sem prepričan, da bi tudi med pedagoškimi delavci prevladovalo stališče, da je teh informacij apsolutno preveč. Če bi šli gledati, koliko med temi informacijami je fake news v učnih načrtih, sem prepričan, da bi ugotovili, da jih je zelo malo. Zelo malo. Ampak problem nastopi, ko mora posameznik tehtati med nekim podatkom, ki ga je slišal v šoli, pa ne ve točno, kaj pomeni, in nekim drugim podatkom, ki ga je slišal v nekem drugem okolju, ali pa mogoče tudi v šoli, pa ne od učitelja, pa se mu kaže pravzaprav na bistveno bolj PR-ovsko privlačen način in ga lažje kupi. Ne? Jaz mislim, da je to eden od ključnih problemov. Enostavno, pravzaprav mi pri naravoslovju, družboslovju in tako dalje, seveda, nalagamo kopico pravzaprav nekih informacij, nikjer pravzaprav se pa na neki ravni pravzaprav te informacije ne poskušajo sestaviti v neke smiselne konstrukcije, ne, ki vključujejo in seveda naravoslovno vednost in nek občutek za družbeno pravičnost in tako dalje. Ampak dajmo rajš besedo predsedo kolegici Žana, kakšna je tvoja izkušnja v zvezi z poznavanjem te tematike in tudi z teh družbenih dimenzij te tematike v osnovni šoli, srednji šoli? Mislim, dejstvo je, da nismo dost govorili o podnebnih spremembah oziroma katerikoli družbeni težavi na tak način. Ja, bili so podatki, ogromno podatkov, pa dejansko se ne spomnim, še posebej na srednje šole, da bi dejansko govorili karkoli o podnebnih spremembah tudi skozi podatke. Ampak ja, pogrešam to, ne vem, se ni nujno, da bi imeli posamezen predmet za vsako družbeni problem, ampak imamo obvezne izbirne vsebine in projektne dneve in tako naprej, ki bi jih lahko posvetili, ne vem, učenju kritičnega mišljenja ali pa preprosto razmišljanje na nek drugačen način, razmišljanje skozi ta svet socialnih omrežij in svet novic, ki jih vidimo vsak dan, da dejansko razmislimo o tem, kar vidimo in slišimo, da ne samo verjamemo na prvo žogo in razmišljamo o temu na nek banalen način. Pač dejstvo je, da se je treba zamisliti o tem, v kakvom svetu živimo, če je ta svet pravičen in kaj lahko naredimo glede tega sveta. In to pogrešamo v šolah, ker je to znanje, ker je to dejansko znanje za življenje, ki ga bomo potrebovali. Ja, in hkrati znanje za življenje, ki rabi pravzaprav en kup nekih objektivnih znanih dejstev, tudi razvoj določenih veščin. Ne? Lučka je preomenjala, ne, naučiti se pogovarjati. Pa ne v smislu pravzaprav nekih tehnikali.
smislu tega, da pravzaprav znaš oblikovati neko idejo, misel, jo lansirati v neki javni prostor in soočati svoje poglede pravzaprav z drugačnimi od sebe, razviti to kulturo. Ne. Poglejte, na nek način pravzaprav je to tisti del šolanja, ne, ki ga praviloma nikoli ne bodo pokrile šolske ocene. Nikoli. Noben tudi mednarodni test znanja, razumevanja ne meri pravzaprav teh dimenzij. In tu je problem. In mi, ko iščemo pravzaprav neke objektivne kriterije o tem, kaj je kakovostna šola, ne, na kaj se bo politika najprej naslonila. Ja, na tisto, kar je pač v zahodnem svetu prepoznano kot kriterij kakovosti. Ne. To je pa predvsem razbiranje pač nekih podatkov, informacij in tako dalje. Ne. Medtem ko ta, rečmo temu, aktivistična, življenjska drža, neke vrednote, ki so potrebne za to, preprosto niso tisti del, pravzaprav, ki ga mi cenimo in ki ga tudi potem z nekimi, rečmo temu, ocenami opredeljujemo. Ja, jaz bi se oglasila tukaj le zraven. Jaz sem Renata, poučujem na osnovni šoli v Ljubljani in kemijo in gospodinstvo in moram reči, da se pri obeh predmetih sem zelo aktivna, torej se lahko štejem kot aktivistko. Najprej vodim neko bataljon, ki še to ni, ampak bo postal, ta bataljon bomo spremenili tudi v, kako je že večja formacija, da je tam nekaj spodna k korp, ne, kaj je že, divizija. Bomo šli v divizijo, vse bomo mrežali. V glavnem, letos smo sprovedli že akcijo skupaj z EOS-om, zbirali smo baterije, zbrali smo približno tono baterij, bili smo tretji v Ljubljani in po širjenju informacije v okolici smo dosegli prvo mesto. In to se mi zdi zelo pomembno, da otroci so v tem, da so zbirali, da smo bili skupi, da je bila šola kot neka enota, zelo, zelo so kazali to neko skupno držo. Pa ta moj ekobataljon zdaj v nadaljevanju bo posnel en filmček, namreč mi med malico uporabljamo plastiko za enkratno uporabo, zato nisem zelo ponosna in ne bom povedala, na kateri šoli učim, in 777 plastičnih posodic in žličk odvržemo, kadar je mlečni riž. In ekobataljon bo seveda to poskusil spremeniti, filmček je bil posnet tudi v zvezi z baterijami, zdaj bi morala že odkriti, na kateri šoli sem, da bi malo pogledali, kaj smo delali. In bo tudi filmček v zvezi s tem, koliko teh 777 bomo šli čez celo ograjo na šoli, pa ne vem, če bo dovolj. Ne? In tu, ki je potrebno, meni se zdi, ne vem, pri gospodinstvu, ko sem otroke v 6. razredu vprašala, kaj boš ti na redu, oni so napisali 10 stvari, njih se da zanimirati, samo potrebna je naša volja. Ne? In ni res, da tukaj znanje je samo tisto, ki je problem. Ja, seveda, na konferenci naravoslovnih predmetov smo bili podučeni, tudi učitelji kemije med drugim, kako ogromne površine so nekako popolnoma uničene zaradi pridobivanja redkih kovin, ki jih mi uporabljamo v telefonih. A ne? To malo kdo ve. Ne? In jaz to otroke učila. No, in pri ogljikovodikih o topli gredi in o globalnem segrevanju lahko ogromno povemo, pa ne samo o tem, tudi o teh dveh problemih, o katerih ste prej govorili. Ne. Tako da, sam nekaj naše, tako kot je prej kolegica rekla, moraš biti človek. Ne. In se zavedati, res zavedati in to zavedanje pol prenesti na otroke, da začutijo, ker če ne začutijo, ne, in mene čutijo, verjemte. Jaz sem z ista šola, pa se bom malo javno kregala zdaj. Meni je super, ne, imamo ekobataljon in otroci so napaljeni in super, ne. Istočasno pa kopiramo na polno vsak list, ki ga otrok pozabi, četrca mi kopirate in mi hitro to. Ne, moraš biti tudi malo sitan in neugodan, ne bom ti kopiral, zato ker lej, meni je žal za ta drevesa. Karikiram, ne, akcije so super, ampak mi moramo v dnevno rutino to vnašati in tako. Ja, je še milijon drugih problemov na šoli, ki jih pa ne vidimo. Ne. To, čem reči, jaz mislim, da je
odvisno od človeka, ne kakšen človek je, ampak koliko je sam kritičen in koliko to živi in koliko ga zmoti, če nekdo navrže v pravi koš ali pa da izkoristi neke priložnosti, da se o tem pogovarja, ne glede na predmet, ki ga poučuje. Samo še 20 sekund. Dobila sem možnost sodelovati pri analizi učnega načrta za kemijo, tako da tudi na drugi ravni, no? Bom poskušala, sam sej veste, ne, kako je to. Ne vem, če kot praktik lahko 1% prispevam, bom zelo vesela. No? No, jaz bi mogoče tu sam nekaj dodal. Ne? Zdaj, seveda, eno je govoriti pač o tem, kako nastanejo pač podnebne spremembe. Dimenzija, ki je ponavad spuščena, je pravzaprav govoriti o tem, kako lahko te spremembe preprečimo. Tukaj mislim, da je pa lažnih novic, ne? Lučka je prej govorila o razno raznih modelih in krožnega gospodarstva in zelene ekonomije in tako dalje. Tu se mi zdi pravzaprav pa, da se res skrivajo neke inteligentno zakrite, pravzaprav zakriti problemi. Ne? Ja, no se, če ste mogoče kdo od vas si pogledal, kako je bilo v parlamentu pred 14 dnevi, ko je bil pač slovenski parlament odprt za podnebne spremembe in ker je bil to hram demokracije, je vsak lahko pač povedal, kar mu je prišlo na pamet, samo da se je prijavil. Ne? In tam smo poslušali o tem, da za podnebne spremembe je kriv NATO, utočo NATO, mislim. Ampak ljudje so, ko sem gledala obraze, ne, nekaj nas je bilo, ker smo recimo zelo stežavo resni ustali. Ampak tam je bilo 300 obrazov, ki so z velikim zanimanjem to poslušali. Ne? Ker končen je nekdo nekaj drugega povedal. Ne? Mi smo samo to govorili, kako je treba spremeniti način življenja. Je dejansko znanje, kljub vsemu manjka. No? In se mi zdi, da samo pogovarjanje mogoče ni dovolj, ampak zdaj, da bo, kako je pa znanjem o tem, kaj narediti. No? Tukaj se mi zdi pa, da je pa cela vrsta dobrih receptov, ki bi se jih dali uporabiti, ker seveda tisto, kar dela nas ranljive, ni toliko podnebna nepismenost, ampak tudi energijska nepismenost. In vam lahko recimo, glede na to, da učite gospodinstvo ali pa, jaz ga pa ne, pa pravzaprav sem uporabila zelo gospodinsko zadevo. Ugotovila sem, da med 300 študenti, ki jih je bilo v prvem letniku, med njimi so bili diamantni maturanti. Razen dveh študentov, ki sta bila malo starejša, niti eden v življenju ni držal računa za elektriko v rokah. So maturant, diamantni, ki ni imel pojma, koliko njihova družina kilovatnih ur, ne? Ni so vedeli niti ceno kilovatne ure, kamoli, da je na hrbtni strani računa točno napisano, kjero elektriko koristiš in da z enim klikom lahko spremeniš ponudnika, ki ti omogoči bolj čisto elektriko. Pri 18 letih so me gledali, ne vem, kot da sem jim odkrila neke noge in so naslednji nič so račun prinesli sabo. To je bila domača naloga, ampak to ne spada na univerzo. To spada k vam, v gospodinstvo. Ampak kaj je bila zanimiva reakcija? Seveda potem so začeli pa račune primerjati. Ne? In se je v 15 minutah, ne, sem je oblikovala zelena stranka, ne, češ, pogledajte, pa kako vi nimate tega, ne? Skratka, sami sebe so naučili potem v ostanku ure več, kot bi jih, samo to je bil trigger, ne? In energijska nepismenost je drugi problem, ki ga jaz vidim, tudi v politiki, tako ste prej rekel, zato vse gre skos, ne? Ker pravniku je gigavat, teravat, ne, megavat, približen enako, ne, in ko govorimo o gigatonih, CO2 pa megatonih, tudi približen enako, seveda na evro, te se pa spoznajo, ne. Ampak spoznati se na evro energetiki ni umetnost, na energijsko, in na to vas tudi upozarjam. Energijska pismenost se pa tudi začne pri posamezniku in nočem nobenega od vas žaliti, ampak doma, ko pridete v mir, premislite, ali veste, kakšna je pa vaša energijska poraba v enem dnevu. A veste, koliko vi kot človek porabite v gospodinstvu recimo samo elektrike? A veste, koliko denarja družina to stane, bencin, elektrika, v primerjavi s hrano, kulturo, gledališčem? To so osnove energijske pismenosti, ne samo tist pri fiziki mega pomeni 10 na 6. Ne?
In to se da. Ne, mislim, jaz sem presenečena, v 45 minutah smo imeli vse rešeno. Ne? In sem prepričana, da so bili tudi kliki in da so bili tudi očitki ali pa pohvale staršem ali karkoli. No? Ja. Ja, kar. Moje ime je Slavica Peševska, jaz sem aktivistka in par... Malo bolj na glas, prosim, neč ne slišimo. Moje ime je Slavica Peševska, sem aktivistka in učiteljica zadnje dve leti. Ne bi se mogla bolj strinjati z Lučko na tej točki o energetskem izobraževanju in kot nek ukrep za odpravo energetske ignorance. Temu bi jaz rekla, da pravzaprav rabimo eno široko družbeno podnebno razsvetljenstvo. Čas je kratek, glede podnebnih sprememb, podnebna kriza je tukaj. Avstralija recimo gori te dni oziroma zadnje tedne, pa še do dobra se ni začelo poletje tam. Torej, izobraževanje kot tako kurikulum slovenski je veliko zamudil. Že zdaj bi mogli biti naši učenci in dijaki poučevani na sistemski ravni. Izpostavila bi problem pravice učenca oziroma dijaka do znanja v realnem svetu, v katerem odrašča. Meni se zdi, da že desetletja se ta pravica kar krši. Veliko dela je bilo narejeno strani nevladnih organizacij. Sama sem pred 10 leti aktivno hodila po osnovnih šolah in vem, da podnebne spremembe se zelo na lep način lahko prikažejo učencem prvega, celo drugega razreda, kdo bi si mislil. Tako majhni otroci razumejo, kaj je CO2 in kako ga sipamo v atmosfero in kaj to povzroča. Drug problem glede šol se mi zdi izobraževanje učiteljev, ki bi bilo nujno izvest. Zdi se mi, ko govorim z svojimi novimi kolegi v novem kolektivu, kjer sem zdaj, da veliko učiteljev ni poučenih, pa je to srednja šola, o tem, kako globoki so in pomembni ti problemi in kakšne so logične sprege. V slovenski družbi ravno tako medijski prostor ni opravil svojo vlogo, v zadnjem desetletju bi lahko veliko več naredil. Trigger je bil Greta lansko leto, na žalost. Potem so Avstralci zagrabili novembra lani, ker je pri njih pa zadeva zelo, zelo pestra. In zdaj govorimo o šolskih štrajkih in problematiziramo to, ali naj učenci grejo ali ne grejo na štrajke, ali je to legitimno ali ni legitimno, ali naj se upraviči ali naj se ne upraviči. Namesto naj vsi skupaj gremo štrajkati vsak petek pred vlado in zahtevamo prihodnost za te naše otroke. Kar se učiteljev tiče, bi še dodala v navezavi na pravico učencev do znanja v realnem svetu, da učitelj, ne glede na to, kakšnega političnega ozadja je, mora poučevati, da 2+2=4 in to se pravi o vzrokih in posledicah podnebnih sprememb. To so nekako zadeve, ki so se mi utrnile med vašo razpravo oziroma našo razpravo. Filma na žalost nisem v celoti, sem konec ujela. Glede krožnega gospodarstva in zelene ekonomije, javnega prometa, posodobitev, učinkovite rabe energije, obnovljivih virov energije, to je ena cela paleta rešitev, ki se nam ponuja in ki bi spet šola kot taka lahko bila platforma, ki bi te stvari približala dijakom in preko njih tudi njihovim staršem. Tako da res dosežemo v kratkem času neko podnebno razsvetljenstvo.
Kako ja, hvala. Ja. A lahko še jaz, že čakam nekaj časa, bom hiter. Ja. Najlepša hvala, saj sem prišla do konca. Ja, jaz prihajam pač v srednje šole in tukaj jaz opažam, a ne, zelo, zelo aktivni je rato tudi v bistvu nek marketing v zvezi z to zeleno ekologijo, čemerkoli. Ne vem, aktivna hiša, prej bila pasivna hiša, zdaj aktivna hiša. Dajmo narediti aktivno hišo, tako, ki sama ima celice gor in proizvaja elektriko in je samo zadostna. Dajmo ne plastičnih vrečk, pa gre pol gospa v trgovino z bombažno vrečko ali pa mogoče s cekarjem pletenim, ampak ker so v akciji glih plastične posodice za v zamrzovalnik pa jih kupa, ne, recimo. Potem, dajmo zamaške zbirati, super, imamo akcijo narejeno, zamaške, kaj smo pa naredili, kupili smo steklenico, ki ima zamašek. Spodbujamo s tem, a ne, kritično mišljenje je tisto. Ampak pojav se pa vprašanje, zdaj, znanje težko od koga vzeti. Ma znanstvenike, ki govorijo, da pač podnebne spremembe niso posledica delovanja človeka, ampak da je to pač cikl zemlje na tok in tok, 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 ne vem koliko let, a ne. In zdaj, kaj je zdaj filtrirati informacijo, kaj po drugi strani tudi ta marketing ustaviti, ali aktivna hiša, ali ne vem, nutelin namaz brez palminega olja, ali kakorkoli, ali ne uporabljati slamic. Treba je se naučiti v bistvu razmišljati svojo glavo in biti v integriteti sam s seboj. Samo svojo glavo razmišljati in biti v integriteti sam s seboj je res težko. V sistemu danes rešitve, tako kot ste povedali, ni. Ampak dokler človek verjame, da je vsak korak rešitev, jaz mislim, da tukaj se moramo truditi toliko časa, dokler se lahko. Prosim za zelo kratke replike, ker bomo morali zaključiti. Ja, samo... Ja. No, jaz sem učiteljica prvega razreda. Drugače pa se mi zdi, da tukaj je bistveno, da kompas malo drugače usmerimo. In sicer v same vrednote. Kaj je tisto, kar je nam sveto, bi lahko tako rekli. Mi se lahko gremo neko izobraževanje, imamo tukaj pa tukaj znanje, ampak na kaj bomo to znanje obesili? Če pridejo na izobraževanje učitelji, zato ker je ravnatelj tako rekel, zato ker treba točke nabrati, pa tukaj odremajo določeno stvar in jim znanje ni vrednota, ni smiselno. In isto pri otrocih. Meni se zdi tukaj smiselno obrnati na vrednoto. Ne pa na samo znanje, produciranje, da ti je neki sveto, da je otroku res nekaj pomembno, ne? Samo dopolnil bi kolegico, tukaj kurikulum, šola in tako naprej, jaz poučujem matematiko in je moja matematika, ne, je ni kompleksna, ker jo že 1500 let ali 2000 let gonimo in je ostane ista. Zadeva ni v resnici tako preprosta, vidimo, da nimamo rešitev, vidimo pa tudi, kot je rekla kolegica, da obstajajo seveda, tako imamo znanstvenike, imamo antiznanstvenike, jaz kot matematika, ne, argument, vem za ta argument na časovni premici, kakšen je, a ne, če ti meraš 150 let iz napačne predpostavke, osnovno logično sklepanje, lahko ne dokažeš karkoli. To je tista, ne, ker je, in če je kompleksen problem, seveda ni tako lahkih rešitev. Vendar, a ne, če mi recimo podpiramo, če je hit, ena interdisciplinarnost in če sem se v teh letih nagledal enih interdisciplinarnih projektov, ki nimajo nobenega smisla, ki v bistvu dobijo, ugotavljajo tisto, kar je, ne vem, kar rečemo mi tavtologije, ne, pri matematiki, v logiki, ker odkrijejo toplo vodo. Pa je tukaj dejansko ena priložnost, ki bi jo morali imeti, ne, vsi. Drugače je pa tako, ne. Jaz sem recimo, primer vam dam Alpe Adria Green, ne, je okoljska organizacija, nad katero se zgražajo, zakaj, ne. Recimo, zdaj imamo vetrne elektrarne, ki so načeloma obnovljivi vir, a ne, ampak mi nasprotujemo temu. Zato, ker zraven počistite toliko pa toliko hektarov gozda, ki so okoljska grožna, 50 točk damo proti, ampak vendar ostanemo sami, ker je v končni fazi je tistih dve delovni mesti, tri, kam boste dali vetrnico, kam boste dali Elisa, to nobenega ne zanima. A ne, s tem, ko mi rešujemo kvazi
pa se ne premisliti, kot je rekla gospa Lučka, kakšne so posledice, je zadeva lahko še slabša. Je pa tlele tudi nekaj drugega, samo tole še povedal. A ne? Vsi parlamentarci naši recimo vejo za, po zaslugi okoljevarstvenikov, kakšne so posledice v Sibiriji zaradi metana. Ampak, a ne, vsi naši parlamentarci vedo to, ampak nobenega odziva ni nikjer. Ni enega demokratične razprave ni dovoljena. Tako da zadeva ni tako preprosta, ne, kaj bo v kurikulumu, kaj se bo zdaj, kje je splošen konsenz. Tudi, če so vrednote take, kot so, a ne, ne gre samo za politično, levo, desno, gor, dol, ki mi gredi je umetna pri nas, ampak ok. Gre za to, da mi včasih pridemo v konflikt sami sabo. Ne. Ja. Jaz bi se mogoče samo opravičila, da celomu poslušalstvu, zaradi tega, ker ni bilo mišljeno prej znanje, ja, ker je, če je sam znanje, brez srčnosti res ne moramo nič narediti. Želim seveda, na prvem mestu je znanje, pa če srčnostno povežemo, tako da se opravičujem, če je bilo narobe mišljeno. No. Absolutno znanje. Stavek. Tri. Prvi. Smo imeli fracking in je odletel leben. Zdaj se bojim, da bojo s to ljubljansko greznico odletel še zajec. Zelo pomembno, mi rihtamo to ekologijo pri sebi na nizkem nivoju, potrebno je tudi zakonsko dobro opredeliti. Ta drugi pa ta zadnja misel. Ko jaz prišparam na eni vrečki, na drugi vrečki, na tretji vrečki in ko to počne cel narod, slišim po poročilih, da se je za 20% v letošnjem letu proizvodna plastike povečala, pa poraba tudi. A sem jaz idiot, ali me imajo za norca? Ne. Jaz sem znižil pri vrečkah, ampak tisti, ki zavija, je še trikrat zraven zavil, da bo tisti izpad, ki sem ga jaz prinesel, pokril. In jaz ne moram vplivati, da če sem jaz znižal obremenitev okolja, še na onega packona, ki bo to počel, brez posledic še naprej. Ti dve misli, je bilo v redu? Sem bil kratko. Ja, v redu. Hvala. Evo, veliko je bilo jamranja na koncu, kar je normalno, ne? Ampak jaz bi za zaključek vendarle eno drugo idejo izpostavil. Ne? Pedagogi smo se leta in leta pritoževali, da imamo nezainteresirane otroke in mladostnike. Zdaj kar naenkrat imamo pravzaprav eno spodobno kritično maso mladih, ki nas odrasle preganjajo, da resno začnemo nekaj drugač delati, ne samo govoriti in se pogovarjati o teh problemih. In jaz mislim, da ni več kakšnih pametnih izgovorov, da se glede na vprašanje, kako to kritično energijo uporabiti za to, da bo neke rezultate dosegli, enostavno teh izgovorov ne smemo več imeti. Hvala lepa za danes, pa se vidimo v mladosti.